Представljamo Zilož Škoda Octavia, letnik iz Zilaja 2018, 143.000 prevoženih kilometri. Sprednji odvijač. Nepoškodovano platišče spredje levo odlično ohranjeno, prag vozila na levi strani brez poškod, platišče zadaj levo odlično ohranjeno, izpušni lonec brez znake korozije, podvozje vozila odlično ohranjeno, roka manšeta z medvožilnik spredje levo nepoškodovani, prav tako na desni strani roka manšeta medvožilnik nepoškodovani. Platišče spredje desno odlično ohranjeno, prag vozila na desni strani nepoškodovan, platišče zadaj levo odlično ohranjeno, zadnji odvijač ima neke majhne praskice.